Že tukaj Valentin. Danes bom govoril o tem, kako je pomembno, kaj si v tem, kar delaš. In to je veliko bolj pomembno kot to, kar dejansko delaš. V povezavi s tem je tudi pregovor, ki se mu reče medvedja usluga, ko nekdo z dobrimi nameni naredi neko dejanje, rezultati so pa lahko drugačni. Povedal bom dva primera iz moje osebne življenjske izkušnje. Recimo, pred kratkim sem nehal sodelovati v neki skupini, ki je imela sicer zelo dober namen za celotno človeštvo, da bi se družba preobrazila, da bi se vsem zagotovile dostojne razmere za preživetje. Ampak problem je bil v tem, ker eden od dveh vodij te skupine, te organizacije je bil zelo potreben pozornosti in priznanja. In kakršnakoli mera hvaležnosti se je tej osebi izkazovala, to za njo ni bilo dovolj. Zato je začela ta oseba obtoževati druge in tudi mene, da jo premalo cenimo. In videl sem, da kljub poizkusu komunikacije za to osebo, da bi prepoznala ta svoj omejujoči in škodljivi vzorec, in ni bilo možno dopovedati tega, oziroma da bi se ta oseba spremenila, da bi nehala hlastati za pozornostjo. Zato sem na koncu iz te organizacije izstopil. Drugi primer pa je oseba, ki jo že več let poznam, za katero tudi sodelujem pri določenih projektih. In ta oseba tudi je zelo kreativna, inovativna, veliko dosega v smislu določenih zunanjih manifestacij, v smislu nekih otipljivih projektov, da se tudi naredi neka struktura, ki bi bila v širšo družbeno korist, da postane to zanimiva atrakcija za vse, tako za Slovence, tako za goste iz tujine. Ampak videl sem, da ta oseba vse, kar počne, dela to iz razloga želje po priznanju iz strani drugih. In karkoli naredi, je za njo pomembno samo to, da druge razveseli, da pozitivno šokira druge z neko svojo stvaritvijo, da je pomembno biti v družbi pomembnih, vplivnih ljudi, da je z njimi na fotografijah, da potem lahko
se hvali pred drugimi o svojih dosežkih. In čeprav je to, kar ta oseba počne, v njenem pogledu kot zapuščina za bodoče rodove, kot neke vrste zgodovinska atrakcija, je vprašanje, kaj se bo za tem njenim projektom zgodilo, ko bo ta oseba zapustila ta svet oziroma bo umrla. Kajti ta njen motiv, želje po priznanju, ki v bistvu izvira iz njene nizke samopodobe, povzroči tudi to, da je s to osebo težko sodelovati in zato ta oseba tudi ni zmožna ustvariti nekega delovnega kolektiva in nekih naslednikov, ki bi z podobno gorečo željo podpirali ta projekt. Skratka, poanta tega, kar hočem danes povedati, je to, da lahko nekdo počne navzven še tako dobra dejanja in gradi nek projekt, ki je na videz v širšo korist, v širše dobro, če ta njena dejanja izvirajo iz sebičnih interesov, iz slabe samopodobe, iz želje po priznanju, iz želje po samopoveličevanju, potem ta projekt ne bo mogel preživeti po njeni smrti in bo hkrati z njenim odhodom iz tega sveta ta projekt začel pospešeno propadati in rezultati celotnega življenja te osebe bodo zelo kmalu izničeni. Torej, hočem povedati, da ni pomembno toliko, kaj nekdo kaže navzven, da počne, kaj dosega, koliko si kopiči denarja in materialnih dobrin. Najbolj pomembno je, kakšni so resnični, globoki interesi ljudi, ki počnejo nekaj na tem svetu. In tisti, ki resnično želi prispevati k izboljševanju razmer na tem svetu, take ljudi ne bodo vodile želje, da bi zelo hitro nekaj fizičnega pokazali celotni družbi in da bi s tem potem lahko dobili pohvalo, priznanje. Take osebe se zavedajo, da je potencialov za izboljšanje na tem svetu veliko, da se bodo stvari spreminjale zelo počasi in da čas enega človeškega življenja predstavlja zelo majhno količino časa v primerjavi z številom let, ki bodo potrebni za to, da se stvari res primerno izboljšajo. Potrebno je graditi strukturo organizacije
in vzgajati sodelavce na ta način, da bodo vsi resnično delali v interesu dolgoročnega, širšega dobrega in da jih ne bo vodila želja po priznanju. Toliko za danes. Hvala za posluh in nasvidenje.